Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Intervju, kjer se pogovarjamo o perečih temah za našo domovino. Pretekli teden smo govorili o zdravstvu, sedaj pa bomo govorili o enem resorju, ki je tudi ključen za preživetje. Kajti, če je zdravje pomembno, je treba najprej biti živ, da si lahko zdrav. Danes bomo torej govorili o kmetijstvu. Da bomo bolje razumeli to temo, da bomo razumeli, zakaj kmetje protestirajo, kaj jih moti in kakšna je prihodnost ali pa vsaj želja, da bi slovensko kmetijstvo bilo v prihodnosti. V studiju prav lepo pozdravljam nekdanjega ministra za kmetijstvo in pa sedanjega predsednika Foruma za kmetijstvo in podeželje SDS, doktorja Jožeta Podgorška. Dobro večer. Dobro večer. Začniva z najbolj očitno temo. To so kmečki protesti. V lanskem letu smo imeli dva velika organizirana. Potem se je prepovedovalo traktorjem v mesto in tako naprej. Zdaj se nam pa dogajajo že kakšen mesec in pol, pa ne samo pri nas, tudi po Evropi, spontani kmečki protesti, upori, opozarjanja, zapiranja cest in tako naprej. Kaj je po vašem mnenju sodu izbilo dno? Kmetje so seveda interesna skupina, znajo tudi svoje zahteve postaviti, pa vendarle nekega hudega puntarstva od kmetov nismo bili vajeni. Danes pa se izpostavlja. Zakaj? No ja, kmetje so že od nekdaj puntari, to vemo, ne? Tudi star slovenski rek, lev kupu boga gmajna in tako naprej. Torej, kmetje so se tudi v zgodovini znali postaviti za svoje pravice, predvsem pravice do kmetovanja. In to je v tem trenutku najbolj pereča tema v celotni Evropski uniji. Sam osebno vedno zagovarjam stališče, da se vsak protest na koncu vedno konča za mizo in zato tudi vedno dajem, vedno trdim, da je potrebno dati priložnost dialogu, pogovoru. Res pa je, da zato rabiš obe strani. Ne? Kar pa v tem trenutku v Sloveniji je malo moteče, ker na kmetijskem resorju kar nekaj časa ni bilo nekega ministra z polnim mandatom, kakorkoli temu že rečemo, in zato naše nevladne organizacije praktično niso imele sogovornika na drugi strani, s katerim bi lahko resno odpirali ključne teme. No, vendarle, zdaj, če spremljamo tudi razne proteste v Evropi, ki se dogajajo v tem trenutku, ti protesti so v vsake državi malo nacionalno pogojeni, je pa ena skupna rdeča nit, ne? Ta tako imenovana ozelenitev skupne kmetijske politike, ne? Od prahe do zamejitve, obvezne zamejitve sredstev, tako neposrednih plačil, kot tudi pri investicijah za nekatere okoljske vsebine. Pa tudi tukaj mislim, da je prav, da smo zelo iskreni in neposredni. Če kdo si kmetje želimo imeti naše čisto okolje, ker vendarle v tleh z vodo in s čistim zrakom mi pridelujemo hrano in le na ta način bo hrana lahko varna in kvalitetna tudi za potrošnika. Ampak vendarle, pa tudi sam kot minister sem bil tudi kot pogajalec na nivoju Evropske unije vedno udeležen v vseh teh pogajanjih, tudi pri pogajanjih med nami, kolegi ministri, za izhodišča, a ne, skupnega strateškega, torej skupne kmetijske politike, ki smo jih morali torej države članice zapisati v strateški načrt. Vedno smo opozarjali na to, da vendarle preveč kmetijskega denarja namenjamo za okoljske vsebine. Ne? In to je v bistvu ta problematika, ki je v tem trenutku verjetno kar taka skupna rdeča nit vseh protestov v Evropi. Ne? To pomeni, da nam na koncu zmanjkuje resnično teh investicijskih in podpornih shem za primarno dejavnost skupne kmetijske politike, to je pridelava hrane. In zato je tudi nekdaj, ne, pred 60 leti, dobrimi 60 leti, tudi Evropa se začela povezovati z namenom pridelave hrane in takrat po drugi svetovni vojni odprave lakote. Ne. In v sami prvi proračun Evropske unije so bili izjemno bogati na nivo, za potrebe kmetijstva. To pomeni tudi daleč preko 50% vsega evropskega denarja je šlo za kmetijstvo. Ne? Danes smo že blizu 40%, še vedno veliko, da? Še vedno vredno od vseh področji največ dobi kmetijstvo, ampak vendarle moramo vedeti, da tudi ta denar, ki ga dobiva sedaj kmetijstvo, je namenjen tudi mnogo terim drugim ukrepom, tako za razvoj podeželja v zadnjem obdobju, pa tudi za trajnostno rabo naravnih virov, za ohranjanje narave in tako naprej. No in ta vidik je tisti, ki je v Evropi sodu izbil dno, potem tudi recimo obvezna praha in tako naprej. A ne? Torej, obvezna praha pomeni, da puščaš 4% zemljišč neuporabljenih za vse tiste, ki imajo več kot 10 hektarov njiv, mimo grede. A ne?
No in ti protesti, ki se dogajajo zdaj na nivoju Evropske unije, bodo na koncu koncev pomagali zagotovo reševati tudi marsikatero stavkovno zahtevo oziroma zahtevo slovenskih kmetov, kajti vsi, ko smo delali strateške načrte za skupno kmetijsko politiko, smo bili vendarle ujetniki obveznih razdelitev sredstev po posamezni državi članici. In nobena država ni mogla iti mimo tega ali preko tega. Ne, tudi sam kot minister v tistem obdobju, ko smo delali bistveni del strateškega načrta, ne, smo bili dolžni spoštovati te obveze zamejitve. Sicer strateškega načrta nikoli ne bi spravili čez komisijo, čez Evropo, ker pomeni, da praktično bi lahko ostali brez denarja. Ne? In nobena država tega ni mogla narediti in zato smo morale vse države jasno spoštovati obvezne zamejitve sredstev. Sedaj smo po prvem letu izvajanja te nove skupne kmetijske politike pa vendarle prišli do realnosti, kaj vse to pomeni za naše kmete. A ne? V celi Evropi, ne samo v Sloveniji. In kot kaže, so te zahteve marsikje resnično prevelike, tudi te zahteve, ki so postale pogoj za to, da lahko sploh dobivaš subvencije, so postale tudi veliko administrativno breme na kmetijah. Potem vemo, da se je dohodkovni položaj kmetov v zadnjih letih izrazito slabšal ob COVID-u, ob vojni v Ukrajini. Sedaj imamo tudi kakorkoli že neko težavo, ker prihaja tudi iz neevropskih držav v Evropo poceni hrana, ki je verjetno marsikje pridelana pod drugačnimi pogoji, ampak to je za kdaj drugič ta tema, ampak torej v Evropi imamo sedaj pri kmetijah kar velik problem, če dalje večje zahteve, če dalje slabši dohodkovni položaj, če dalje več vremenskih ujem, torej nepredvidljivih situacij, izgube nekih prihodkov, ne nazadnje tudi izgube neke investicijske predvidljivosti na kmetijah. In to je tista rdeča nit, ki mislim, da kar združuje vse evropske kmete. Pustimo, da imajo nekje problem s trošarinami in tako, ampak to so lokalnega značaja, ampak rdeča nit je pa ravno ta okoljska politika, ki jo v tem trenutku izvajamo predvsem na podlagi močnih pritiskov sedanjega evropskega parlamenta. No, pa ko ste ravno omenili, ne, zelene politike, v Evropi pri kmetih, tudi v Sloveniji, v javni debati, ne, lahko človek dobi občutek, kot da bo pa zdaj, da je pa kmet tisti prvi onesnaževalec. Ne. Kmet je pa zdaj tisti, ki mu je treba prepovedati, ne vem, župan Janković pravi, ne, ki gradi kanalizacijo čez zajetje pitne vode, da je enkrat videl enega, kako je gnojnico polival, ne, in tako naprej. In se kmete na nek način še bolj izpostavlja kot tiste glavne onesnaževalce. Zdaj, zakaj kmete, evropske kmete, delati nekonkurenčne, zato da bomo reševali klimo, planet? Je to sploh nek realen cilj v tem smislu, ali gre enostavno za, jaz ne vem, za kakšen interes? Tukaj gre, da bi stisnil človeka, ki prideluje hrano. Ja. To je v bistvu zelo, zelo res. Ne. Če pogledamo zdaj svetovni vidik, ne, nekako ocena je, da Evropa prispeva manj kot 10% vseh toplogrednih plinov na tem planetu Zemlja. Ne nazadnje tudi, če gremo pogledati v kakšni drugi državi, na kakšnem drugem kontinentu zemljevid sveta. Ne. Sam sem imel priložnost videti recimo na Kitajskem zemljevid sveta in potem se zamisliš, ko govorimo o tem, kako bi Evropa reševala svet, koliko je sploh Evrope na tem drugem zemljevidu, kjer je Kitajska v sredini, torej Evropa je mečken madež tam nekje na robu vsega tega. Ne? Torej, Evropa vredno v tem delu je prav, da je vodilna sila. To se vsi strinjamo. Je tudi prav, da gremo proti nekemu realnemu zelenemu preboju, realnemu, takšnemu, ki je izvedljiv, da ne delamo nekih preambicioznih načrtov, ki bo lahko resno vplivalo na konkurenčnost evropskega in tudi v Sloveniji slovenskega kmetijstva, ne, v primerjavi s tujim. Torej, pri teh vprašanjih, ne, preprečevanja izpustov toplogrednih plinov imamo v Evropi resen izziv, kako sploh lahko Evropa sama po sebi prepreči nadaljne segrevanje ali pa nadaljne izpuste toplogrednih plinov v ozračje. A ne? Torej, tu je to resno vprašanje. Zdaj, kar se pa tiče samega kmetijstva in onesnaževanja na področju kmetijstva, tudi nekateri znanstveniki, ki preiskujejo to, raziskujejo to področje kot raziskovalci,
Vendar le ugotavljajo, da je kmetijstvo ne na zadnje, kar se tiče CO2, ogljikovega dioksida, neutralno. Kajti toliko, kot ga sprostimo v ozračje, ga na nek način tudi počrpamo iz ozračja v gozdovih, tudi z gnojenjem z organskimi gnojili, zeleni podor in tako naprej. To nam vse pač veže CO2 iz zraka in ga spravimo, skladiščimo v zemljo. V Sloveniji imamo še en drug problem, ne, ki je, mislim, da kar unikum na nivoju Evropske unije. Ne, celo učbenik v 5. razredu osnovne šole jasno piše, da je živinoreja največji onesnaževalec v okolju. In tudi o kmetijstvu nasploh ne govori ravno v pozitivnem smislu. Nihče pa se ne zaveda, da je ravno kmetijstvo in predvsem živinoreja tisti, ki je v desetletjih, stoletjih kreiralo to lepo slovensko deželo, da imamo takšno, kot jo imamo. Torej, zaradi živinoreje je Slovenija lepa, je obdelana v marsikakšnih, če gremo pogledati planinske pašnike, visokogorske pašnike, veliko planino in tako naprej. Jo praktično zdržuje živinoreja in pa kmetijstvo. Ne? In tudi, ne vem, včasih se pogosto pogovarjamo, mi smo se v preteklosti tudi, ko sem bil še minister, tudi o območjih, zavarovanih območjih Nature 2000 in tako naprej. In se pogosto pozabimo vprašati, kdo je tisti, ki je ohranil slovensko podeželje takšno, da vendarle sploh še paše v območje Nature 2000. Torej, kmetje so bili tisti, nihče drug. Torej, kmetje, pridelovalci, ki so stoletja, desetletja na slovenskem skrbeli za to, da je narava ohranjena, so tisti, ki so omogočili, da imamo danes naravo takšno, kot jo imamo. In potem je res na mestu vprašanje, ali menimo, da zdaj ne znajo več okoljsko trajnostno delati, ne? Smo čez noč pozabali in je treba sedaj z vsemi omejitvami resnično omejiti kmete. Tukaj to vprašanje je vedno na mestu. Res je, da se tehnologija spreminja, da imamo močnejšo mehanizacijo, da imamo tudi drugačno agrotehniko, uporabo in gnojil in sredstvo za varstvo rastlin, na nek način ne smotrna raba vseh teh lahko negativno vpliva na naravo, ampak ko se primerjamo z drugimi evropskimi državami in predvsem tistimi, iz katerih prihajajo te tako imenovane zelene agende, v mislih imam gospoda Timmermansa, nekdanjega podpredsednika Evropske komisije, ki je oče vseh teh zelenih agentov v Evropski uniji, prihaja pa z Nizozemske. Ne? In ko so oni želeli zniževati, razpoloviti fitofarmacevtska sredstva in tako naprej, je bilo tudi moje izhodišče kot ministra, kot sem bil še v vlogi ministra, vedno enako. Dajmo, prosim, najprej pogledati izhodiščno stanje, kje smo posamezne države članice. In ko bo Nizozemska ujela Slovenijo, se pogovarjamo, kako bomo šli vsi skupaj navzdol. Ne pa generalno vsi razpoloviti in v teh primerih imamo lahko v Sloveniji že resne težave pri nekaterih nujnih ukrepanjih. A ne? Tudi pri antibiotikih, mimo grede, je bila enaka razprava. In pri antibiotikih je Slovenija med tremi najbolj učinkovitimi državami, ki porabi daleč najmanj antibiotikov na kilogram prirasta. Ne generalno, ampak na kilogram prirasta, ker lahko potem primerjamo vse države članice. Torej smo v družbi skandinavskih držav, kjer je izrazito poudarjena dobrobit živali, pašništvo in tako naprej. Mehna koncentracija, kar v Sloveniji je, imamo samo nekaj res zelo velikih koncentriranih živinorejskih kmetijskih gospodarstv, kmetijskih podjetij, kakorkoli že. Vse ostalo je razpršeno z visoko stopno dobrobiti živali. Ne? In če bi še tudi Sloveniji generalno razpoloviti antibiotike, ker jih po Evropi in po svetu največ uporabljajo celo v krmi, mimo grede, ne niti za zdravljanje, ampak že generalno v sami krmi, a ne? Ko bi šli v Sloveniji v ta proces, obstaja nevarnost, tveganje, da v določenem trenutku ne bi imeli več niti antibiotikov za zdravljanje nekih akutnih težav, bolezni pri živinoreji, kar pomeni, imamo lahko na koncu resen problem. Zato je bila vedno naša agenda. Dajmo, prosim, pogledati izhodično stanje, kje se kakšna država v Evropi nahaja in šele, ko bomo prišli na isti nivo, gremo potem skupaj navzdol. Ne, generalno vsi bomo nekaj razpolovili in vsi bomo nekaj prepovedali po posameznih državah, enako je pri fitofarmacevtskih sredstvih, enako pri gnojilih. Če se ravno primerjamo z Nizozemsko, smo desetletja uporabljali bistveno manj sredstev za varstvo rastlin in tudi mineralnih gnojil za pridelovanje rastlin. Če greva še nazaj, ne, v Slovenijo in ostaneva pri teh temah, pri tej temi, se pravi, tukaj imava zdaj zahteve kmetov, ki mi je prekipelo, pač imajo dovolj. Zdaj Irena Šinko, bivša ministrica, na srečo se ni pustila kar tako odpraviti, ne. Bi
Kako bi ocenili recimo tisto obdobje, verjamem, da kakšen ukrep je bil tudi lahko da dober. Zdaj ti novi ukrepi pa recimo priobalni pasovi, praha, tole stalno travinje, mislim, kako se že reče, ne? Dodatne obdavčitve kmetov. Kdo načrtuje te politike, ki očitno v samo srčiko bodajo, če ne že vsega kmetijskega sektorja, pa kar velik del? Ja, ko se pogovarjamo preko foruma za kmetijstvo in podeželje na terenu, preko 30 okroglih miz smo že v tem zimskem času naredili, prihajamo praktično do zelo podobnih izhodišč. Ne? Torej, kmetje in kmetijski sektor je v tem trenutku izrazito nepredvidljiv. Torej, tukaj pa resnično lahko začnemo z nekaterimi ukrepi te vlade, ki niso v prid te predvidljivosti. Eno od prvih ukrepov te vlade je bila zagotovo, ki je negativno vplivala ali pa še vedno negativno vpliva na kmetijstvo v Sloveniji, ne, je obdavčitev, dodatno obdavčitev OMD plačil, torej plačil za pomoč na območjih z omejenimi dejavniki, ki so resnično najtežji pogoji za pridelovanje. In ta pomoč je namenjena predvsem temu, da kmetijam na teh območjih pomagaš, ker so jasno stroškovno bistveno manj učinkovito kot na neki ravnini. No in takšna obdavčitev pomeni, da zberemo sicer z tega naslova tam nekje 5 milijonov evrov. Ne? To je manj, kot smo dali mimo grede za neke računalnike, ker ne vemo niti, kje so in kam, predvsem kam bi jih dali, ne? Če že vemo, kje so. Ne vemo, kaj bi z njimi, ampak gre za napačen signal. Gre za napačen signal do teh kmetij, ki resnično trpijo, ki resnično delajo v najtežjih pridelovalnih pogojih. Tem kmetijam bi morali dati priznanje, medaljo, ne pa obdavčitev. Potem druga velika težava se je zgodila, ne, z zakonom o zaščiti živali, pa potem z vsemi posledicami tudi odzema živali, v katerim mislim, da je bilo še zelo veliko povedanega. Potem enako zakon o kmetijsko-gozdarski zbornici. Ta dva zakona sta bila sprejeta v državnem zboru, torej v tej koaliciji, kljub jasnemu opozorilu zakonodajno-pravne službe državnega zbora, da odsvetuje sprejem takšnih zakonov, ki so v enem delu celo domnevno neustavni in so tudi zdaj oba dva zakona sta na ustavni presoji. A ne? In predvsem absolutno neusklajena tudi z ostalo zakonodajo v enem delu, kar je povedala tudi gospa Irena Šinko, celo neizvedljiva, predvsem zlasti zakon o zaščiti živali. A ne? Torej, ta nepredvidljivost, ko jutri nihče ne ve, kje se bo spet 53 rok dvigalo za nek neusklajen zakon z deležniki, za nek neusklajen poseg na področju kmetijstva, to daje resnično sila negativen prizvok sami politiki, kmetijski politiki do recimo slovenskega kmetijstva. Ne, na zadnje, oba dva zakona sta se sprejemala brez vključevanja praktično javnosti, ne? Brez stroke, brez kmetijskih deležnikov, kdorkoli, karkoli so opozarjali, so bila opozorila neslišana in to argumentirana opozorila, brez politikanstva v ozadju, torej vsebinska strokovna opozorila so bila neslišana in to je tisto, kar na koncu vzbuja in strah na tem področju. A ne? Zdaj, ja, sam osebno ocenjujem, da pa je tudi gospa Irena Šinko in vlada na začetku pa naredila vendarle vsaj nekaj dobrih ukrepov, ne? Da ne bomo samo kritizirali. A ne? To je eno v smislu tudi debirokratizacije, je odprava klasične kmetijske nafte preko trošarin in uvedba čiste, ne, kmetijske nafte, ki sicer je to kurilno olje, ampak nič hudega. S tem se je v kmetijstvo, ali pa lahko kmetije uporabljajo to kmetijsko nafto tudi za dvoriščno mehanizacijo, kjer prej pač to ni bilo vključeno in tako naprej. Skratka, tukaj štejem to kot nekaj od pozitivnih ukrepov in tudi gospa Irena Šinko je šla v enem delu tudi popravljati nekatere že s prvo spremembo strateškega načrta, prve anomalije, ki so bile zaznane, ko se je strateški načrt začel izvajati, ker sem resnično hvaležen tudi moji naslednici gospe Irini Šinko. Ne. Ampak nadaljevanje je bilo pa vse prej kot pozitivno, ne. Smo že rekli, obdavčitev, sprejem zakonodaje, pomankanje dialoga, oziroma ni bilo niti nobenega na nasprotni strani, s katerim bi lahko ta dialog tekel, da bi se delale kakšne resne spremembe. Celo opazili smo v lanskem letu izrazito nižjo
ambicijo po prevzemanju kmetij, po investicijah na kmetijskih gospodarstvih, torej razpisi so v velikem delu ostali, razpisana sredstva so v velikem delu ostala neporabljena in to je tisto, zaradi katerih bi verjetno morali na kmetijski politiki danes zvoniti vsi rdeči alarmi ali klicaji, kakorkoli že temu rečemo, da je na tem sektorju, da se na tem sektorju nekaj dogaja, ne? Nekaj negativnega dogaja. In tukaj mislim, da je potrebno gledati in pomagati in iskati rešitve, kako to preiti. Enako, ko govorimo o priobalnih pasovih, tukaj žal moramo ugotavljati, da smo malo šli v malo večjo varnost, torej večje priobalne pasove, v skoraj da, če se primerjamo z ostalimi državami Evropske unije, smo dali skoraj da največje priobalne pasove, torej najširše, kjer je prepovedano gnojenje, kjer je prepovedana raba sredstva za varstvo rastlin, še več, prepovedano je tudi oranje, tudi na tistih delih, kjer niso poplavno ogrožena, ne? Predvsem z vidika kontrole, torej tukaj smo šli korak verjetno preveč ziheraško v nekatere ukrepe, ne? Seveda z namenom varovanja narave, tega se vsi zavedamo in tudi vemo, kaj pomeni varovanje pitne vode. Mislim, da tudi kmetijam je to vsem posem jasno. Ampak vendarle so to neki ukrepi, ki so bistveno strožji, kot so v nekaterih drugih državah, članicah Evropske unije. Ne? In veste, na koncu, da smo samo strožji ali ne strožji, niti ni tako pomembno. Ne? Na koncu je pomembno to, da smo vsi kmetijski pridelki in izdelki na polici pa povsem enaki in gre enakovreden konkurenčen boj med kmetom iz Slovenije proti kmetu iz Španije, Italije, kakorkoli Hrvaške. Ne? In če smo v Sloveniji še bolj zategnili pasove oziroma še povečali nekatere ukrepe, jih otežili kmetovanje, zmanjšali konkurenčnost, to na koncu pomeni ja, še slabši dohodkovni položaj v primerjavi z drugimi evropskimi kmetijami. In že tako smo v Sloveniji zaradi vseh zgodovinskih dejstev od socializma, predvsem zemljiškega maksimuma in zaničevanja kmeta, smo na kmetijskem delu, tam, kjer smo, poprečno velika kmetija je 7 hektarska v Sloveniji. Ne. V Evropi je skoraj 20, ne, v največjih državah, naprimer Češke, je pa preko 120 hektarov velika kmetija. In si predstavljamo, kaj pomeni na koncu konkurenčni boj na polici, ko pa kupec se odloča, praviloma tudi na podlagi cene, katere izdelke kupuje in katere ne. Torej, to so ti težave, ki pa jih sedanja kmetijska politika pelje. Ne? In jaz sem tudi resnično začuden, ko so kmetijske organizacije zahtevale odpravo obdavčitve OMD-ja, da se ministrstvo ali kar več ministrstvo, torej tudi finančno ministrstvo in kmetijsko ministrstvo izgovarjate na način, da je pa zdaj potrebno ustanoviti delovno skupino, preučiti vse posledice in tudi vpliv OMD območji, torej območji z omenjenimi dejavniki na samo oskrbo, ne? In se mi tukaj resno postavlja vprašanje, pa se verjetno je bila narejena neka analiza, se je še ohladila ni, ne? Se smo kome obdavčala. Ne? Če jo pa ni, potem pa še v obratno smer naredimo brez analize, ker če je šlo v eno smer s politično odločitvijo, ne je rešil drugo. Ne? Kajti tukaj pa resnično mislim, da v tem delu bi pa morali prisluhniti tem zahtevam za odpravo teh dodatnih obdavčitev in potem s tem tudi vplivom na vse socialne transferje na teh kmetijah, ne? Se vsak dohodek, torej tudi ta OMD, ponovim, što je v socialne transferje, zato da bi lahko na teh kmetijah lažje delali in dosegali boljše položaje, dohodkovne položaje. No, pa da bi sploh delali, ne? Glejte, jaz, obe moje družini sta pač iz kmečkih logov in nekako v preteklosti, ne da se drugače reči, to je bila revščina. Ja, drži. To je bila revščina. To je bilo, kar si predelal, si pa še tisto si prodal, ne, da si vsaj lahko si kaj privoščil. Jedlo se je bolj tako, pa si lahko imel 10 glav ali pa 5 glav, ne. Doma lahko si imel 5 hektarov ali pa 10 hektarov. In danes se pogovarjamo o tem, da v času, ko ste bil vi minister, je interes mladih prevzemnikov kmetij naraščal. Dalo se je neke spodbude. Vi ste uspeli celo zagotoviti 310 dodatnih milijonov za investicije, če se ne motim, a ne, v kmetijstvo. Danes imamo pa obratno situacijo, danes imamo pa spet situacijo, ko je katastrofalen padec prevzemnikov kmetij. Imamo situacijo, ko veliko kmetovalcev
to dela poleg redne službe, se pravi, ne gre za to, da bi ti bil kmet po poklicu, ampak si delaš nekje drugje in potem priješ domov in še naprej delaš in delaš in delaš. S tem posledično med kmeti je ogromno poškodb, tudi prezgodnih smrti in tako naprej. S tem, da ima pa ta sektor neverjetne multiplikativne učinke. Ne? Ko pa pride pa nek nizozemc kolesariti v Slovenijo, pa vidi kaj, obdelano nivo, lep vinograd in reče, o, kako je tukaj lepo. In mi tega ne znamo izkoristiti in kmete pribijamo na križ. Kako zdaj to plat obrniti, da bodo mladi prevzemniki kmetij dejansko imeli interes, ker jaz verjam, da noben pa res nima interesa, da bo delal 8 ur, ne vem, od 6 do 2 na šihtu, prišel domov, pa bo imel pa, ne vem, štalo 40 glavami živine za podelati, ker bo itak delal do večera, zjutraj pred šihtom, po šihtu. To na koncu bo pa še dodatno obdavčen, zato ker je v neki gorski kmetiji ali pa visoko hribovski kmetiji, kjer ohranja tisti del da. Narave nezaraščen. Da. Tako da. Zdaj, to spopreče 7 hektarov nam vendarle jasno kaže na to, da bomo v Sloveniji še kar nekaj časa imeli zelo veliko tako imenovanih polkmetov. To je razen z nekaterih izjemnih kultur, ne, kot se morda jagodičeve zelenjava, morda kakšno sadjarstvo. To so kulture, kjer bi tudi na teh površinah, na teh njivah, na teh kmetijskih zemljiščih, če so primerna, lahko ustvarili primeren dohodek tudi za zaposlitev, torej za samo zaposlitev, za polno delo na mesto. Medtem ko pri ostalih kmetijskih panogah je pa to obseg proizvodnje absolutno premajhen, torej nam ta polovičarski model verjetno ostaja še kar nekaj časa v Sloveniji. Ne? Jaz sem zelo vesel, da je imela prejšnja vlada, ki jo je vodil gospod Janša, posluh za kmetijstvo in da smo uspeli resnično zagotoviti teh dodatnih 310 milijonov, predvsem za investicije in za območja z omejenimi dejavniki. Smo zvišali plačila iz 42 na 48 milijonov letno za ta OMD območja. Ne? Ok, zdaj je 5 milijonov, če se nam približa skoraj toliko, se bo to zmanjšalo zaradi obdavčitve, ampak ok. Kar je meni bilo bistvo, je bilo bistvo to, da smo povečali investicijski denar, tako za primarni sektor, kot tudi za živilsko-predelovalni sektor, v enem delu tudi za skupinske naložbe, zato da si lahko povečamo skladiščne kapacitete. Mimo grede, ne, gospod Golob je obljubil, da bo Slovenija odkupila v letu 2022 vso slovensko pšenico. Ne. Tudi če bi vsi postopki odkupa šli preko, ne preko blagovnih rezerv in tako naprej, ampak na koncu se postavlja vprašanje pri tej obljubi, ne, kam bomo mi to pšenico dali, mi nimamo skladiščnih kapacitet. Ne. In zato sem izjemno vesel tudi zdaj, ko hodimo po terenu, da vendarle nekatere zadruge že načrtujejo resne investicije v skladiščne kapacitete, ravno v osrčju pridelave žit, kar je zelo pomembno tudi za stabilnost slovenske samooskrbe, kakorkoli že temu rečemo. Ne. Torej, pri teh investicijah, pri tem investicijskem denarju, ki smo ga dali v strateški načrt in je ostal v strateškem načrtu, se pri počasnem pojavljanju razpisov za sofinanciranje teh investicij včasih resnično vprašamo, ali bomo ta denar sploh porabili. Ne? Ali ga bomo sploh vključili v kmetijski sektor, kaj ti investicijski razpisi enostavno zamujajo. Ne? Tega jaz ne morem razumeti. Tudi ko smo se pogajali za teh 310 milijonov evrov dodatnih investicijskih sredstev, smo imeli v mislih tudi nekatere, saj zadnjo leto in tiste kmete, ki so zaradi prevelike letvice za pridobivanje teh sredstev, previsoke letvice, ne? Torej, kmetije so morali zbrati resnično veliko število točk pri ocenjevanju, da so sploh dobile denar, in so te kmetije izpadle, marsikatera kmetija je izpadla iz sofinanciranja investicij in smo rekli, takoj, ko začnemo z novim programskim obdobjem, morajo biti na začetku, to nam bilo v načrtu, prvi razpisi resnično finančno bogati. Da poberemo vse tisto, kar je v preteklosti v zadnjem letu izpadlo iz razpisov zaradi točk, ne zaradi česarkoli drugega, in zato, da bomo lahko resnično ta sredstva namenili večjemu številu kmetijskih gospodarstv. Ne. To nam je bil resnično cilj, tudi pri pridobivanju teh dodatnih sredstev, ko smo delali analizo preteklega programskega obdobja in smo zadali si cilj, da praktično skoraj da vsaka kmetija, ki kandidira in doseže minimalno število točk, tudi dobi sredstva. Torej, da ne gremo v tako močno tekmo med kmetijami,
pri pridobivanju teh sredstev. Torej, na koncu se je postavilo vprašanje, ali bo denar sploh porabljen. Torej, smo se borili, smo zagotovili, smo se dolgo časa usklajevali tudi z nevladnimi organizacijami, v tem primeru zelo uspešno, ampak kot se bojim, da ne bo, da ni bilo to delo vse za manj, torej mi imamo denar, ampak bo ostal, ne, neporabljen. Kar je pa še meni manj razumljivo, je pa zamujanje z izplačili rednih izplačil, subvencijskih izplačil, tako OMD plačil, kot tudi rednih subvencij, a ne, torej neposrednih plačil, ali pa, kot včasih rečemo, izravnalnih plačil. A ne. Običajna praksa je bila, da smo že v decembru izplačali vsa akontacijo za območje z omejenimi dejavniki, okoli 35 milijonov je šlo že v decembru med kmete, v januarju poračun, torej še tistih 7 milijonov za razliko na OMD-ju in akontacija neposrednih plačil, tukaj je šlo preko 100 milijonov že v januarju neposrednih plačil med kmete, potem februarja je bil poračun neposrednih plačil, marca potem plačila za dobrobit živali, kopop ukrepe in tako naprej. Vedno smo hiteli s temi izplačili, kolikor se je dalo, zato, ker smo vedeli, da je decembra, januarja denar brez inflacijskega vpliva vreden več, kajti takrat je repromaterial, gnojila, semena in tako naprej, so najcenejša. Najcenejša praktično v celem letu. A ne? Potem vedno narastejo in potem čez zimo zopet padejo te vrednosti. A ne? In tukaj je meni resnično nerazumljivo, zakaj te dinamike ne peljemo več naprej. Ne? In kot kaže, bo letos enako, kajti ponovno se zamika subvencijska kampanja, vlaganje vlog, bo verjetno ponovno se zavleklo vse tja v juni, ne? Ali še kam dlje. In seveda potem mašinerija, kontrol in tako naprej, tukaj je verjetno bila težava, zakaj se ni prej začelo z izplačili, ampak vendarle. Ne? Že drugo leto zapored bomo subvencijsko kampanjo zamaknili. To je vsaj meni posebno nerazumljivo. Ne? To se mislim, da vse zgodovini Slovenije še, odkar smo v Evropski uniji, še ni zgodilo. Pa smo že nekajkrat prehodili pot iz enega v novo programsko obdobje. No? In tukaj mislim, da ta kmetijska politika v tem delu zagotovo ne ustvarja pozitivnega vzdušja tudi pri kmetih. Ne? Kmetijska politika, a jo imamo? Imamo mi nek pregled kmetijskega sektorja, da bi rekel, neko analizo, da bi rekel, kam gremo, tole imamo, na tem sektorju hočemo imeti to, na tem sektorju to, na tem sektorju to, imamo tega, imamo preveč, sredstvo bomo usmerili sem, tole nas zanima. Ker vedno govorimo, ne, kmetijska da. Politika, na koncu pa ugotovimo, da sploh ne vemo, kaj imamo in da tudi ne vemo, kam gremo. Veste, kot minister, ko smo delali strateški načrt, sem si postavil točno to vprašanje. Ali mi vemo, kam posamezni sektori želijo jeti? Koliko novih rastlinjakov želimo postaviti, koliko novih mrež proti toči, koliko novih namakalnih sistemov hočemo postaviti v Sloveniji, zato da bomo lahko stabilizirali recimo temu rastlinsko pridelavo, ker smo pri samooskrbi najslabši, ali pa na drugi strani tudi kakšne hleve želimo graditi, kje bomo gradili nove hleve za živno rejo, kjer smo se zadali že tudi za jasen cilj, ne, da bomo spodbujali in sofinancirali isključno samo hleve, ki bodo zgrajeni po najnovejših standardih dobrobiti živali. Torej, ok, lahko nekdo postavi doma kletko za kokošje nesnice, ampak na njegov lasten račun, ne subvencijo Evrope in države. Ja. To smo imeli zelo jasna izhodišča, ko smo pripravljali strateški načrt. No, ampak na to vprašanje žal nismo dobili pravega odgovora. Sam sem tudi že takrat na začetku poskušal doseči, da bi šli vendarle na teren med ljudi in poskušali se vsaj na nek postaviti neke temelje, neke dobra izhodišča, kam posamezni sektori želijo iti, kam jih lahko usmerjamo in ker na podlagi tega odgovora na to vprašanje bi bilo bistveno bolj enostavno potem delati vse investicijske programe in tako naprej, ker potem podpiraš željo posameznega sektorja. Ne? Tukaj moram reči, da žal tega nimamo prav sektorsko narejenega, ne, v naši državi. Na koncu smo tudi zaradi COVID situacije, ne na zadnje, tudi neke take okrogle mize, ki jih zdaj delamo, je bilo takrat nemogoče delati zaradi vseh COVID ukrepov in tako naprej. Preko audio, video povezav pa teh razprav ne moreš peljati, to je nam bilo vsem jasno. Zato sem tudi sam odnehal takrat in potem zaupal v presojo tako ljudi na ministrstvu, ne, kot tudi v presojo Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, s katero smo zelo intenzivno delali in sem še danes izjemno hvaležen za vse trenutke, ko smo bili skupaj in smo se usklajevali in iskali rešitve. A ne.
Torej, na koncu smo delali strateški načrt na podlagi teh presoj, nekih ocen, ja, malo bolj grobih, ampak bi si pa želel imeti neke resne strateške usmeritve. In tukaj mislim, da je vsakem trenutku bi lahko začeli s temi razpravami. Samo sem trdim, se to vedno dela na začetku mandata, ne, štiriletnega mandata, da prvo leto narediš resno presojo, tudi presojo s deležniki, oglede strateških ciljev, potem drugo leto ponavadi delaš zakonodajni paket in tretje in četrto leto potem popravljaš, ker vedno obstaja tveganje, da smo v kakšnem delu kaj zgrešili. Tudi sam sem vedno kritičen tudi do svojega dela in verjamem, da bi bil lahko strateški načrt boljši. A ne? Ampak nobena stvar pa ni dokončna. Tudi strateški načrt ni nepopravljiv. A ne? In če bi bil sam z ekipo na ministrstvu še vedno, bi ga zagotovo že zdavne odpirali, zagotovo pa po prvem letu, ko smo videli, za katere ukrepe so se kmetije vendarle odločale za izvajanje nekaterih tudi teh zelenih ukrepov v prvem in v drugem stebru. In na podlagi analize se potem odpre strateški načrt, se ga popravi, sicer še vedno v teh ekonomskih razmejitvah, mejah, ki jih je Evropa določila, ampak zato računam, da bojo zdaj tudi evropski kmetje dosegli odmike tudi od vseh mej, kaže dobro, mimo grede komisija že pripravlja, malo popušča pri teh zadevah, že pripravlja nek paket malo drugačnih ukrepov na področju kmetijstva, kar pomeni, potem bo, pričakujemo, no, da bo tudi Republika Slovenija in slovenska kmetijska politika prevzela te nove ideje in jih vnesla v naš strateški načrt, zato da bomo tudi v Sloveniji lahko, če bodo v tujini prekinili s tako imenovano praho oziroma jo spremenili, da bomo enako lahko delali tudi v Sloveniji. Ne. Po zdajšnjih informacijah naj bi tudi, če bo prišlo na nivoju Evropske komisije do nekaterih odpustkov, ne, bo pa še vedno na vsaki državi članici, da bo to spravila v svojo kmetijsko politiko. Ne. Torej, upam, da bo tudi Slovenija sledila tem odpustkom, ki se bojo zgodili na nivoju Evropske unije. Ne, da ne bomo mi ponovno ustrajali na nekih dodatnih zahtevah, ki pa jih recimo v drugih državah ni. Ne. Torej, ja, ta strateški pogled je tist, ki ga verjetno vsi skupaj pogrešamo. Vemo, sej so bile narejene in strategije pred, že v letu 2018, 2017, že minister Židan je začel, potem ministrica Pivčeva je naredila zelo kvalitetno, takrat pod njenim vodenjem nastala zelo kvalitetna strategija. Ne. Ampak, veste, v teh strategijah je tako, ne. Dokler se ne pogovarjamo o denarju, smo vsi za vse ukrepe in tako naprej. Ne. Ko pa dela strateški načrt na podlagi vseh teh strategij, se pa začneš pogovarjati o resnem denarju, o delitvi denarja. Tukaj pa ni več solidarnosti. Ne. V slovenskem kmetijstvu pa ni več solidarnosti. Tudi sam sem večkrat prosil, ko smo se pogovarjali z nevladnimi organizacijami, ne na področju kmetijstva, torej z deležniki, a ne, da ne vendarle odmislijo svojo domačo kmetijo, kajti večina njih je prišla svoje domače kmetije. Ne. Tako predsednik sindikata, mladi kmetje, ok, zdajšnji predsednik Zadružne zveze doma nima kmetije, ne, in tako naprej. Ampak večina njih pa je prihajalo iz kmetije, ne, večina teh deležnikov, sogovornikov in sem resnično prosil, odmislite svojo kmetijo. Poglejmo strateško na nivo Republike Slovenije. Ne. Ne more biti presoja, če moja kmetija pridobi, potem je strateški načrt v redu, če moja kmetija izgubi, pa ni v redu. Ja. To je napačna presoja. Ne. Poglejmo strateško na celotno kmetijsko branžo in mislim, da v enem delu nam je to uspelo. Tudi, ko smo se pogovarjali o najtrših orehih, ne, jaz sem na nek način lahko vesel, da smo se uspeli na koncu in da smo tudi uspeli doseči prvič v vsej zgodovini, odkar smo v Evropski uniji, ne, tako imenovano degresijo, torej, da se pri največjih prejemnikih subvencij ta vendarle zmanjšuje na račun najprvih hektarov, najmanjših kmetij in tako naprej. Torej, da smo začeli malo prerazporejati nekatera sredstva. Verjetno danes nekateri očitajo, da smo bili premalo ambiciozni, ampak že da smo sploh nastavili ta nastavek, ki je bila zelo ambiciozna in pogumna ali tudi včasih drzna ideja in tudi na koncu rešitev, ki smo jo zapisali v strateški načrt. Tako da vsem mojim naslednikom polagam na srce, ustrajajte in poskušajte še malo bolj dvigovati to degresijo, torej to premeščanje. Ne? Ker vemo, da nekdo, ki ima 500 hektarov je stroškovno bistveno bolj učinkovit, kot nekdo, ki jih ima doma 10. Ne? In za to gre. In tistimu, ki ima tako veliko, ki je stroškovno bistveno bolj učinkovit, pa izjemnega pomena za samo oskrbo v Sloveniji, da smo si na jasnem, ne? Ampak vendarle njemu lahko v enem delu malo odškrtnemo kakšno subvencijo in ne prenesemo na tiste prve hektare, na tiste najmanjše kmetije. Še posebno na kmetijah, ko ste vi tudi v uvodu v vprašanje omenil,
na teh gorskih, hribovskih kmetijah, ki vzdržujejo Slovenijo poseljeno, obdelano, ne, kar turizem pridom izkorišča in je prav tako, lahko bi še bolj. Ne. In je resnično Slovenija lepa, tudi sam, ko sem pripeljal v času predsedovanja kolege ministre na neformalno srečanje v Slovenijo, so bili navdušeni nad lepoto, nad biodiverziteto, nad obdelanostjo, kljub zahtevnim pogojem, ne, resnično navdušeni. Torej, sam osebno celo menim, da bi morali za ta namen poiskati še kakšen drugačen vir, ne kmetijski denar, ampak denar iz kje druge, recimo morda celo iz turizma, zato da se lahko ta Slovenija ohranja na takšen način, kot jo imamo zdaj. Ne? Kajti to, da imamo Slovenijo obdelano, lahko rečemo samo hvala kmetom. To so tisti, ki vsak dan tam živijo, ki hočejo pokositi tisto brežino, zato da imajo oni lepo, ne, ki hočejo tam pokositi in še vedno srcem kmetujejo, zato da pridelajo neke hrane zase za svojo družino, morda kaj tudi prodajo in tako naprej. In to so tisti, ki nam vzdržujejo našo krajino. Tega nobena komunala ne more narediti na enak način. Je to predrgo, ne dela se ne srcem, z neko vizijo, ampak pride takrat, ko pride, tisti, ki pa tam živi, si pa najprej zase olepša kraj in to seveda s pridom izkoriščajo turisti, kar je prav, je vse v redu, ampak dajmo potem tudi en del prispevka za razvoj teh območij najdeti še kje druge, ne zgolj iz kmetijskega budžeta, torej skupne kmetijske politike, ampak iz kakšne druge branže, zato da nam bo vsem lažje. Bližava se koncu oddaje, ampak ima vseeno še 5 minut dobrih, da odpreva še zadnjo tako veliko temo. No? Samooskrba. Ravno ste rekli samooskrba. In omenili ste kmetije, ki so pomembne za to samooskrbo in prehransko varnost. Ampak pri nas se vedno podarja družinska kmetija, družinska kmetija, družinska kmetija. In družinske kmetije, kot smo zdaj rekli, 7 hektarov, 10 hektarov, 15 hektarov, to je vseeno pridelava zase, pa da kaj prodaš. Niso to neki donosi, ki bi skrbeli za samo oskrbo v tem smislu cele države. In potem se najdejo ljudje, ki pač pravijo, zakaj se pa mi sploh usmerjamo v družinske kmetije, zakaj pa ne v obrate, kot je, ne vem, Pivka, Perutnina Ptuj, Panvita, recimo. Ne? Zakaj ne delamo nekih kolhozov, no, da tako rečem, nekih velikih kmetijskih obratov, ki bi imeli, ne vem, 3000 glav živine, pa bi to, a ne, pa ne vem, 20 tisoč piščancov, 30 tisoč piščancov, no, so to tudi neke manjše kmetije imajo pri nas, ne? Ampak vseeno, in bi to podpirali, to vzdrževali, ostalo pa pustili. Naj bo prepuščeno samo sebi. Kako je s tem v Sloveniji? Zakaj se mi še vedno usmerjamo? Tu pa je kar ena nit, ne, na družinske kmetije. Pri samooskrbi. Zagotovo je zelo veliko razlogov za to. Eno že tudi to, da verjetno družinske kmetije so tiste, ki resnično skrbijo tudi za krajino, ki delajo srcem, ki skrbijo za to, da, kot smo že prej rekli, krajina lepa, obdelana in poseljena in tako naprej. Ne? Torej primerna še za turizem, rekreacijo na podeželju. Vsi gremo radi kam na kakšen sprehod na lepo podeželje in kmečki turizmi in še kakšni lepo od tega živijo in je prav tako. Ne? Zdaj, drug pomemben razlog, zakaj je temelj, in to smo tudi s kolegi ministri na nivoju Evrope, kar skoraj bili enoglasni takrat, ko sem bil tudi sam minister. Zakaj? Takrat smo se vsi skupaj strinjali, da je temelj evropske prehranske varnosti, pa samo oskrbe, kakorkoli že temu rečemo, zagotovo družinska kmetija. To je tista kmetija, ki dnevno skrbi, ki prideluje, ki dela tudi trajnostno, kjer je pomemben tudi finančni rezultat, pogosto je pomembno še kaj drugega, ne samo finančni rezultat. Ne, za razliko od nekaterih izjemno velikih kmetijskih podjetij v Evropi, ne, kjer je pa pogosto edini cilj samo kapitalski dobiček. Ne, in torej izkoriščajo vse obvode za to, da lahko povečuje svoj kapitalski dobiček in to je edini cilj. Ker pa, ko pa govorimo o prehranski varnosti, pa vemo, da tudi evropski ministri to priznavajo, je pa vedno tveganje pri teh velikih podjetjih. V Sloveniji imamo tudi nekaj takšnih, ki so v tem trenutku zelo pomembni igralci na področju samooskrbe in prehranske varnosti v Sloveniji in smo lahko hvaležni, da imajo to zavest, da zelo intenzivno pridelujejo in tudi dajejo hrano na slovenski trg. To so zelo nekaj velikih, zelo pomembnih igralcev na tem slovenskem trgu hrane. Ampak vendarle, ne, ko gledamo te velike evropske igralce,
pa je dejstvo, da so vsa kmetijska podjetja na nek način vedno malo na prodaj. Ne? To se je zgodilo tudi z enim podjetjem v Sloveniji, ne? Kjer so lastniki, kjer je delniška družba in so lastniki postali Ukrajinci. Ne? In to pred začetkom vojne v Ukrajini. No in ko se je to zgodilo, smo, moram priznati tudi sam, takrat ob vojni v Ukrajini, smo s kančkom očesa vedno gledali, kaj se bo tam zgodilo v tem podjetju. Ali bo hrana še vedno prihajala na slovenski trg in hvala Bogu je to bilo. Ampak prepričani pa smo, da če bi se v Ukrajini zakomplicirala prehranska varnost, bi pa zelo verjetno hrana šla proti Ukrajini. Ne? No in tukaj piso je res na mestu vprašanje, kaj bi mi naredili. Tudi slovenska kmetijska politika v tistem trenutku, ali pa Republika Slovenija, ali pa tudi ostale druge evropske države v takih primerih. Ne? Glede na to, da je v Ukrajini vojna, verjetno ne bi nič naredili. Ne? Čist tiho bi bili, ker se v bistvu hrana vozi na fronto, ker se morda tam celo ustvarja mir za ostali del Evrope. Ne? Torej bi bili verjetno zelo tiho, pa fajn bi trpel, ko bi morali zagotavljati tudi nekje druge tist manko teh prehranskih izdelkov. Ne? Torej ta finančna oziroma ta lastniška tveganja so pri teh velikih podjetjih vedno večja kot pa na družinskih kmetijah. Ne? Družinske kmetije z nekaj 10 hektari tudi niso zanimive za neke tajkune oziroma za neke bogataše evropske, slovenske, kakorkoli. Medtem ko za kmetije, ki imajo nekaj 1000 hektarov v svoji obdelavi, pa zadeva že posem drugačna. Ne? In tukaj je ta temelj družinskih kmetij zelo pomemben zaradi same stabilnosti. Ne? Tudi stabilnosti lastništva. Seveda se tudi kmetije prodajo, da ne bo kdo narobe razumel, ampak je to tveganje bistveno manjše, kot pa če mi v Sloveniji izgubimo eno podjetje, ki ima ne vem, nekaj 1000 hektarov kmetijskih zemljišč. Ne? To je pa že resen igralec na trgu in Slovenija je tako majhna, da vsak takšen premik lahko v enem delu zamaje ne, tudi prehransko varnost ali samo oskrbo v Sloveniji. Dovolite mi samo še en stavek v tej prehranske varnosti. Ne? Pred COVID-om smo, ko je kdo omenil prehransko varnost ali samo oskrbo, so tudi nekateri slovenski ne, ekonomisti nas malo poskušali izobraziti, da so te besede predvsem populizem, da so nepotrebne, da smo na skupnem evropskem trgu, svetovnem trgu in tako naprej. Ampak sam sem za časom kratkega mandata leta in pol mojega ministrovanja, prej pa tudi kot državni sekretar, ampak v tem letu in pol doživel dve izjemne situacije, ne, COVID in pa vojna v Ukrajini. In takrat je tudi velika enotna Evropa delala drugače. Ne? Vsaka država je želela najprej poskrbeti za prehransko varnost svojih državljanov. Mimo grede tudi v Sloveniji smo takoj ob prvem valu COVID-a, torej v začetku marca 2020, sprejeli zakon, ki bi v primeru, da bi se ogrozila prehranska varnost prebivalcev v Republiki Sloveniji, lahko prepovedali izvoz tudi v druge države Evropske unije. Ne? V bistvu smo zakonsko podlago sprejeli, z katero bi lahko omejili prost pretok blaga v Evropi. Ne? Seveda nas je Evropa zelo malo pogruntala in nas malo za ušesa, ne? Takrat in smo potem čez pol leta ta zakon tudi omaknili, ampak nič hudega. V najbolj nepredvidljivem času smo ga imeli v rokah in je bil aktiven. Ne? Potem čez pol leta smo videli, da bomo vendarle tudi COVID krizo lahko preživeli, da pretok hrane in tako naprej teče. Torej ni bilo več nekega, tveganje je bilo že bistveno manjše, ampak v danem trenutku smo ga pa imeli, kar je ključno. In tudi Madžarska, ko se je začela vojna v Ukrajini, je s nekim podobnim manevrom za 30 dni, en mesec, praktično zaostavila izvoze žit iz Madžarske tudi v druge države Evropske unije, tudi v Slovenijo. In takrat sicer smo v Sloveniji uspeli ne, z bilateralnim audio-video sestankom s kolegom madžarskim ministrom, ne, smo uspeli takrat preprečiti ta vakum 30-dnevni in smo v 3 dneh po uveljavitvi zakona že spet vozili žita nazaj v Slovenijo, zato ker smo imeli dobre odnose s kolegom ministrom in ne nazadnje tudi sam kot predsedujoči sem šel takrat na en sejem lovstva na Madžarsko, ki ni bilo nič posebnega, ampak tega niso pozabili. Ne? To, da je prišel predsedujoči minister svetu, ne? Agrifiš takrat k njim na en mal večji dogodek, nič posebnega, ne? Daleč od nekih mednarodnih razsežnosti, ampak tega niso pozabili. In zato, ker smo imeli dobre odnose, so se potem te stvari odvijale bistveno hitrejš, kot bi se zgolj po neki formalni plati. A ne? Torej, ta prehranska varnost, ta samooskrba, ne nazadnje je kar pomembna tudi za Slovenijo. A ne? In v luči tega mislim, da je prav, da naredimo vse, da bi predvsem na rastlinskem delu resnično stabilizirali
pridelavo. Kajti v Sloveniji, če pogledamo nekaj let zaporednih, ugotavljamo, da smo imeli zelo dobro samooskrbo v letih 19-20. Takrat smo imeli pri žitih generalno celo 85-85% samooskrbo. Potem je prišlo leto 2022, suša nam je samo skrba strmoglavna. Zato, ker nismo pripravljeni na prilagajanje, nismo prilagojeni na podnebne spremembe. In tukaj je izziv, ki je izjemen. In tukaj moram reči, da je denarja v strateškem načrtu načeloma dovolj naloženega za te investicije, samo začeti bi jih mogli izvajati. Imava še ogromno tem, imava še mokre zadrževalnike, imava preprečevanje suš, preprečevanje poplav. Se pravi, tudi te investicije v varnost, v prilagajanje podnebnim spremembam, pa vendarle bo vam morala za danes zaključiti. Je pa dober pokazatelj ta pogovor, da tem ne zmanjka tudi na kmetijskem sektorju in da se bo tukaj še marsikakšen pogovor mora odviti. Dr. Podgoršek, hvala vam, da ste prišli v ta studio in da ste nam ta pojasnila dali, mogoče še ob kakšni drugi priliki, pa še o drugih temah. Tako da zaenkrat pa najlepša hvala. Hvala lepa tudi vam z veseljem, kot kaže, imamo tem še za kar nekaj takšnih oddaj, tako da se verjetno še kdaj vidimo. Hvala lepa. Tako, hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za vašo pozornost. Vedno, ko razmišljamo o kmetijstvu, razmišljamo o ljudeh, ki se trudijo za to, da nam na naše police dostavijo zdravo, varno in pa kvalitetno slovensko hrano. Podprimo kmete v njihovem boju za bolj normalne delovne pogoje in za to, da ne bodo reveži na lastni zemlji. Prehranska varnost je pomembna, kaj jemo je pomembno in kako se obnašamo do tistih, ki to hrano pridelujejo, je pomembno. Želim vam lep večer in v razmislek vse, kar je bilo povedano v nocojšnji oddaji. Lahko noč.